publika u studiju da slišio. Mi smo se mislili za ta slovenski jazz festival, ful dobro da je sam za letos, ker bojo prvič mogoče meni razprodan za te, pa ima ta pometo. Jaz spomnim Muc, ker si doma klub. Je bil še čas prohibicije. Če v Roma še Roma? Ne, če v Roma še Roma, je to sploh prav. Kako pa bilo? Ja, v bistvu sam se vrneš s kolike. Ajde, pogledce. Romi, mogoče če ne veste, oni ne, pač ne hodijo, oni Romajo. Globoka, globoka. Tudi oni v bistvu ne ropajo, oni se samo prikradejo od soba. A zdaj mu pa zapamiti. Mene je zdaj spršil se deserno brat računalnik, ki mi dela ta rom, se mi je zjebo čisto kaže, read only memory. In pa mi še inštaliral rop. Gor imam pa, mislim, to je taka aplikacija, kaj imaš retro only porno. Imaš še hodi na zrama, veš? Super lepo! Ja, če hoja po vrvi. Ja. Ja, ker se mi tudi ne poznamo zelo to hoja po vrvi. Mi poznamo samo Vicenina. Veš, kdo je tudi hodi po vrvi? Midget. Zakaj? Kako ima tam porno? Publika se zgraža po pikce, pa to ne malo. To ne nima zgraža. Ne, ne, zgraža mi je. Sam vredno. Kako lahko si nam vrvi brez da držiš distanča, veš? Vedno bo to kolo narazen, vsaj dva metra. Ja, ne. Mislim, da že gledajte, da ko je povrvi, da se pritema. Sice je prav, da je leta 2012 nekdo prehodil po vrvi kompletni angarske sotove. To je resnice. Evo, to je to. Je pa tudi res na en dni. Kolega Fotar je dobil potovanje za ston, se ga je dobila. Potovanje za ston, to je potovanje pušnika iz Bangladeša do tukaj. Ne rad plača, znači. Ja, vsak gostil pa ful. Se pa gledeš še gostil, kako je. To moramo si z reško kuna se predstavljati, da se delamo avtor, ko vidimo pevca, kaj što pa. Tudi če gremo kopr, pa moram napisati kopr, stari je enter, no? Resnična zgodba, kar naj bom črno bel vse videl. Ne, v glavnem to je zikr moja denarca, pa res pa tukaj čarovna denarca. Pač te denarce se ne da zgubiti. In vedno pride nazaj, kljub temu nikoli. In javo. Čakaj, ti so bil pol original Bereshit. Okej. Be...
je pa pač srno. Ne, kateri še ti originalov, ki prščini, ta... Sveto pismo. A ja, pereš šit. Ne, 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 sem čisto vedno sem povedal. Če ste ga skrat pisali. To v bistvu, če zelo dalje pogledamo, to ni maček. To je ostanek, oziroma tiskar ostanek, ki gre pušnik ven od frizerja. V bistvu je pa zdaj ga kafičar, kaj že bom bil, kaj so mački imel, Cat Cafe, ja. Kaj ta zvonček si imel, da si pijano se poklical, ne? Kaj si pač to stresil. Ne, res, to, koliko se pa mački derajo, kako pa je to da, ne, res, se to pa, da je še nekaj bilo nekako, kako se še. Je! A uživaš?